Jaz mislim, da je to zgodba uspeha, da smo podprli tak projekt, da ima šolski center oziroma Novo mesto zdaj na voljo res eno super moderno evropsko igrišče. Želja je preprosta, da bo čim več zasedeno, da bo veliko otrok, da se bo dobro imel. Pametna tukaj je ta bar koda, ki lahko prijo s telefonom, poslikaš in te vrže na internetno stran, kjer smo pred leti posneli vse te drugačne košarkarske prvine, vaje, tako da lahko sami trenirajo in vidijo, kako mi treniramo v ligi NBA.